povedati še to, da je država s 1.1.2012, ko je veljavo stopil zakon o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, v zrak spustila naše štipendije. Mi pa tukaj, pred hramom demokracije, danes spuščamo v zrak balone, ki smo jih napolnili z željami in našimi sanjami, ki bodo te sanje ponesle v nebo in morda vrnile te naše štipendije, ki so nam bile odzete. Tako da na 3-4 bomo te balone vsi skupaj spustili v zrak. V redu? Smo pripravljeni? Gremo. 3-4. Akcija. Torej, baloni so se dvignili visoko nad hišo državnega zbora in upamo, da bodo obredili sadove. Sedaj tukaj na dijaški organizaciji puščamo možnost vse za kakšne izjave medijem, kasneje pa se dobimo tukaj z poslanskimi skupinami in sicer z SD in Pozitivno Slovenijo. Tako da, vkolikor želi še kdo od novinarjev kakšno izjavo, zdaj smo na voljo, kasneje pa bomo dijaki počasi odšli domov, delegacije pa gremo v državni zbor na srečanje z poslanci.